Imeli smo temu pohod okrog jezera, tematski pohod, sproščujoč pohod. Potem so pa te tehnike skozi, čez vso okrog jezera smo jih razporedili na 5 točk in smo se tam ustavljali. Na eni smo tudi sedeli in malo počivali oziroma vadili te tehnike čuječnosti. Na današnji delavnici v sklopu tega projekta sem jaz predstavila progresivno mišično relaksacijo. Pri tem gre, da pač sprošča negativne učinke stresa in pri tem osebe, ki jo izvajajo, napenjajo in potem sproščajo mišice. Jaz sem danes izvajala vajo prelet celotnega telesa v mislih. V bistvu je namen pač, da se usmeriš na en del, pa da odmisliš vse ozadju, vse skrbi, vse, kar te teži. Na koncu smo prišli do te brunarice, kjer nam je tudi ta gospodična Eva povedala nekaj o tej čuječnosti, kaj sploh je. Da poskušam stopiti v stanje opazovalca, ki opazuje nas, recimo zdaj Evo bom rekla, ne. Ja, Eva, danes to se je zgodilo, je žalostna, da nisem žalostna in nekje v kotu sedim, da ne čutim žalosti, ampak se opazujem. Ne? Jaz sem tukaj. Zakaj? Opazujem samo to, kaj se v meni dogaja in avtomatsko stopimo en korak v stran od dogajanja. Kot smo zdaj opazovali to brusnico, poskušajmo opazovati sebe. Danes smo izvedli eno tako preprosto in zanimivo tehniko, ki jo lahko sicer tudi izvedemo vsakodnevno. Gre za tehniko zavestnega prehranjevanja oziroma čuječnega prehranjevanja. Udeležencem smo razdelili eno brusnico, vsak je dobil eno brusnico, pri tem se nismo pač identificirali kot brusnice, temveč kot eno stvar in smo v bistvu skozi različne korake šli, recimo najprej so opazovali to brusnico, potem so opazovali njen vonj, njen okus, potem so tudi jo dali seveda v usta in so pač kako se spreminja njena tekstura in potem kako se počutijo tudi ob potovanju te brusnice nazaj v želodec. To smo povedali nekaj o tem, kaj je bilo bistvo našega druženja, se pravi ozaveščanje o stigmi smrti oziroma moč naših misli. Ti ljudje so imeli prepričanje, trdno so bili prepričani, verjeli so v to, da če se bo zgodilo, če bodo stopili na senco tujega človeka ali čez uročeno vitico, bodo umrli. In njihovo telo je sledilo njihovim mislim. Kakšna prepričanja imamo? Veliko jih imamo. Beli človek je potem rekel, ja, hvala Bogu, mi smo pa zdaj dejansko rešeni. Ne? Oni so tako butasti, da stopijo čez vitico ali pa stopijo na senco in umrejo. Ne? Beli človek je pa tako pameten, da ne verjame več takih stvarem, ne? Oziroma, da mi nimamo več teh prepričanj. Čez čas so pa ugotovili, da dejansko imamo tudi mi stigmo smrti. In naša stigma smrti je dejansko rak. Na to še je povedala svojo zgodbo o življenju oziroma premagovanja raka Mateja Fištravec. Ti nisi tvoja misel in da ti nisi tvoj ne? Da se naučiš kot opazovalec postaviti se od zadaj, se zavedati, da si ti tista bit, ti si duša, ki je edinstvena, ki ima svojo pot, ki je pač dobila to lekcijo, ja, iz nekega razloga je dobila, ker pač se mora nekaj naučiti. Jaz bi se želel zahvaliti za čudovit popoldan, ki sem ga preživel v družbi pač naključno ljudi, ki smo se zbrali na poziv kolegic oziroma organizatorjev današnjega pohoda. Veliko stvari, ki smo jih slišali, je bilo za mene novih in po takem krajšem razmisleku ali pa potem se mi zdijo stvari zelo uporabne tudi v vsakdanjem življenju. Še posebej pa bi se zahvalil tudi gospodični Mateji za njeno zgodbo, ki ti zagotovo da veliko za razmišljati in sigurno
ti da tudi en taki zelo dober nauk, no, kako v življenju ravnati, ne samo v taki situaciji, kot se je znašla ona, ampak tudi v kakšni drugi. No, jaz sem se danes udeležil tega sprostitvenega pohoda okoli Trojiškega jezera. Sicer za te stvari nisem toliko vedel, sicer za čuječnost sem slišal, za vse te tehnike pa še v bistvu teh tehnik nisem poznal. Pustiš tiste misli, slabe misli na stran. Bilo je zelo super. Upam, da še bomo večkrat se dobili pa še kaj novega izvedeli. Super je bilo, krasno. Hvala.